Odložene suknje. Prepričan sem bil trdno in resno, da sem bil odložil za zmerom vse tiste stare, obrabljene suknje. Kdor bi mi dejal, da jih oblečem še enkrat, bi se mu smejal obraz. Tudi danes bi se mu smejal, zakaj prepričan nisem celo v tem trenutku nič manj, da sem odložil za zmerom tiste obrabljene suknje. Ali nekaj čudnega se je s temi suknjami? Včasih srečam na cesti človeka, ki je oblečen po zastareli modi. Zdi se mi jako smešen, toda v svojem srcu čutim do njega neko posebno nagnjenje in skoro ljubezen. Ob takih prilikah dvomim nad odkritosrčnostjo svojega prepričanja. Komaj se spotaknem nad sentimentalnostjo, že se prično majati moji pametni nazori. V teh žalostnih in pustih dneh se prigodi, da ležim doma zelo utrujen in brez vsakega veselja do življenja in do ljudi. Prišel sem morda iz kavarne, kjer sem bral članek, poln visokih besed in umazanih namenov. Včasih sem se zelo jezil nad takimi članki, a zdaj samo ženirajo moj estetični čut. Sploh so moji živci ob posebnih urah mnogo bolj občutljivi in česar bi drugače niti ne opazil, me vznemiri do dna duše. Ako pogledam na tanko te obraze na cesti, je na vsakem nekaj zlobnega in nepoštenega. Samo majhna poteza ali zapazi se lahko. Nekateri jo skrivajo zelo rafinirano in to so baš največji lopovi. Ko bi hodil ob takih urah dalj časa po ulicah, bi se zgrudil od utrujenosti. Neizznatnejši pojav ob prvem koraku deluje name kakor leto burnega življenja, a to se vrsti neprestano in od vseh strani bijejo ob mojo dušo močni valovi. Po ušesih mi šumi, kakor da bi stal ob morskem obrežju sred viharja in oči mi omogujejo od svetlobe tisočerih barv. Kljub vsem modernim suknjam je moja duša zelo sentimentalna. Kadar se prigodi, da ležim doma utrujen in brez vsakega veselja do življenja in do ljudi, se spomnim svojih starih, obrabljenih sukenj in obide me velika otožnost. Odprem omaro in ogledujem z ljubeznijo te stare suknje, polne prahu in vse odmolijo ogledane. Kako sem jih bil vrgel kot zaničevanjem in prezirom in kako odkrito srčno je bilo moje prepričanje, da jih ne pogledam nikoli več. Oj, poezija materinih molitev, vi moji mladi ideali, ve moje visoko leteče sanje. Vse sem bil vrgel kot in še zdaj sem odkrito srčno prepričan, da se ne povrne nikoli več. In v resnici je nekaj posebnega na teh odloženih suknjah. Umevno je samo ob sebi, da niso več za nobeno rabo. Prišle so popolnoma iz mode in ogledane so od moljev in s prahom so pokrite. Ali čisto poseben parfum viha iz mojih ogledanih in zaprešenih sukenj. Na letošnji sveti večer sem odprl omaro in sem se docela upijanil s tem parfumom. Predno sem to storil, sem zaklenil duri in zagrnil okno, zakaj sram me je bilo, da bi me zalotil kdo med starimi suknjami. In potem, ko sem bil zaklenil duri in zagrnil okno, sem se vdal z vsem razkošnjem svojemu nedostojnemu početju. Vse sem prebrskal, brez najmanjšega sramu, ogrinjal sem suknjo za suknjo, ter sem se napajal s parfumom njihovega prahu. Poslal sem k vragu svoje trdno in odkritosrčno prepričanje. Vse filozofe in vse preroke in vse svoje lastne težko priborjene nazore sem poslal k vragu. Najstarejše in najbolj ogledane suknje so me radostile najbolj in imele so najslajši parfum. Tako sem grešil veselo in brezskrbno in nisem čutil nobenega kisanja. Kar sem čutil, je bilo vse nekaj bolj grenkega in bolesnega. Zavedal sem se, da sem bil odložil svoje stare suknje prezgodaj in da stojim zdaj nag sredi mraza in zime. Kar visi zdaj na meni, je pajčevina brez vrednosti. Vem drugače in sem prepričan, da je moja pajčevina moderna in da se ne spodobi nositi med ljudmi obrabljenih sukenj, ali gorka ni. In tiste stare suknje so bile gorke. Človek se je čutil v njih varnega in imel ni nobenih žalostnih misli. Zelo se bojim teh sentimentalnih ur in kolikor bolj se jih bojim, tem bolj pogosto prihajajo. Kar me tolaži v tem žalostnem in težkem stanju, je trpljenje drugih ljudi. Tudi drugi so bili odložili svoje obrabljene suknje in godi se jim še slabše nego meni. Sočutje mi lega na srce, kadar jih gledam, kako se bahajo svojo najnovejšo modo. Obraz jim je ves ozebel in zobje jim škrepetajo od mraza. In kljub vsemu sočutju me obide nekaj veselega, če opazim v njihovih očeh sledove grešne sentimentalnosti.
Sinoči so bili morda zaklenili duri in zakrnili okno, ter so odpirali omaro s tresočo roko. Slovesno in ponosno nosijo svoje moderne površnike in razžalil bi jih, če bi jih spominjal na odložene suknje in vendar hrepenene prestano po njih, po njihovem prahu in po njihovih molih. Vsi, kolikor jih je, vsi brez izjeme hrepene po preteklosti. To je neizmerno žalostno in neizmerno smešno obenem. Nezadovoljni in sentimentalni tavajo po cesti v svojih modernih pajčevinah, na obrazih zrelost, nadčlovečnost, pogledih, vsa znamenja najvišje izobraženosti v kretnjah, v srcu pa spi tisto hrepenenje, tisto sladko, otožno hrepenenje po svetosti zastarelih naukov, po lepoti zaplešenih idealov, po parfumu odleženih suken. A časih nas obide nenadno vse skupaj čudovita blaznost, brezmejna preširnost in razpozajenost. Takrat odpremo svoje omare in tistih suknjah, kakor so tudi zaplešene in razglodane, zaplešemo sredi ceste v svetu tisočerih luči. To so kostumi, to je karneval. Naše duše so čiste, kakor duše novorojenih otrok, naši poljubi so odkrito srčni, naši objemi so brez hinavščine. Takrat ni več preteklosti in prihodnosti. Vse je sama poezija in sama lepota, s hladno resnico nimamo opravka, takrat ne moremo biti nezreli, neresni, nenadčloveški. Ali to je samo ena noč, samo ena kratka noč tolikih in tolikih. Naše glave se streznijo, odložene suknje gledajo moli v omari in nam je mraz.